začnemo, sem Mira Pirik in vas pozdravljam v mojem imenu in pa v imenu Sooškega razvojnega centra, ki ga vodi. Torej, veseli me, da ste se odzvali v takem številu, in sicer mladi, ki vas štipendije očitno zanimajo, delodajalci, ki jih podeljujete, z nami so tudi predstavniki nekaterih razvojnih agencij. Seveda v naši sredi pozdravljam gospoda Mikuža, predstavnika javnega sklada, ki bo danes glavni strelovodc za vaša vprašanja. Par besed še o Posoškem razvojnem centru, torej mi smo lokalna razvojna agencija, delujemo pa v mreži štirih razvojnih agencij v naši regiji, zato občasno upravljamo tudi vodilno vlogo, to je prav v tem letu. Smo med večjimi razvojnimi agencijami v Sloveniji, imamo 26 zaposlenih, izvajamo projekte predvsem z evropskimi sredstvi, in sicer na področju razvoja človeških virov, okolja, prostora, podeželja in pa tudi podjetništva. Regijsko štipendijsko schemo izvajamo že od šolskega leta 2007-2008. V schemo smo vključili doslej skoraj 500 štipendistov, okrog 60 delodajalcev in pa tudi 11 občin sofinancira štipendije. To seveda kaže na to, da smo zainteresirani za nadaljevanje tega projekta. Dejstvo pa je, da seveda smo vstopili v obdobje novega zakona o štipendiranju, prav tako pa se s 39. zaključuje tudi projekt regijske štipendijske scheme po prejšnji finančni perspektivi iz obdobja 2007-2013. In seveda se nam vse postavlja vprašanja tako naprej. Torej v nadaljevanju, ko bo gospod Mikuž imel svojo predstavitev in potem tudi odgovarjal na vprašanja, predvidevam, da bo seveda ostal znotraj obstoječega zakona o štipendiranju. Vem pa, da tudi vas, kot nas, pa vse izvajalce muči ta zakon, ampak naj povem, da se tukaj razvojne agencije, nosilke štipendiranja, zelo prizadevamo in pritiskamo na pristojno ministrstvo, to je ministrstvo za delo, da čim prej uvrsti na dnevni red, bi rekla, spremembe zakona. To je eno prizadevanje, drugo je pa to, da seveda poskušamo zagotoviti kontinuirano izvajanje projekta, se pravi pol let po septembru letošnjega leta. Če bodo seveda vprašanja letela tudi na zakon ali pa pripombe, bom rekla, da bo to samo podkrepitev nam, da bomo poskušali še naprej prepričevati ministrstvo, da so določene spremembe potrebne, seveda pa zakon prinese tudi kaj dobrega. Današnji dnevni red je približno tak, za mano nastopa gospod Mikuž, ki bo imel predstavitev in potem bo seveda na voljo tudi za vaša vprašanja, za diskusijo. Potem sledi kratek odmor s prigrizkom in napovedali smo tudi dve delavnici za zainteresirane mlade, svoje štipendiste. Žal je ena delavnica, to smo bi danes sve obveščeni, odpadla oziroma bo odpadla, ker nam je pač izvajalka obležala. Seveda vabljeni ostali v prvo delavnico, koliko pa bo taj v nadaljevanju interes, bomo poskušali to tudi ponoviti. Torej, želim, da bi danes dobili čim več odgovorov, da bi čim bolj zadovoljni zapustili te prostore. Seveda pa, kot rečeno, bomo konstruktivne pripombe skušali prenesti potem naprej tudi na pristojno ministrstvo. Hvala in vam gospodu Mikuža, kaj bi veseli. Dobar dan, sem Dušan Mikuž iz Sklada za razvoj kadrov, tako da če se ne slišimo, rabim mikrofon, če bo kaj bolj povedano. Zaposlen sem iz Sklada za razvoj kadrov, kjer sem zadolžen za sodelovanje z regionalnimi razvojnimi agencijami in sicer pri črpanju evropskih sredstev. Zaprav vse te kadrovske štipendije, ki se podeljujejo prek regionalnih razvojnih agencij, se financira iz evropskih sredstev. Kot je že prej gospa direktorica povedala, se zaključuje finančna perspektiva in krati imamo tudi nov zakon in neko prihodno obdobje in je polno vprašanj, polno novih stvari, tako da
in prav, da se pač nekako izmenimo te informacije, dobimo nazaj povratne informacije. Ker sklad je izvajalska institucija in se s štipendijami, ne samo sofinanciranjem kadrovskih, tudi ostalimi nekako ukvarjamo. Še ena stvar, glede Osoške razvojne centra oziroma Goriške statistične regije. V Goriški statistični regiji je kadrovsko štipendiranje zelo dobro razvito. Glede na ostale statistične regije v Sloveniji, 12 jih je, je tukaj recimo približno enako število štipendistov, kot kar v Celjski regiji, nekaj manj v Koroški, kar pomeni, da se štipenditori zavedajo pomena tega zagotavljanja kvalitetnih kadrov, pa tudi nekako imamo srečo, da je tukaj močno gospodarstvo. Tukaj je predvsem ta idrijsko-cerkljanski bazen, pa skupina podjetij Kolektor, Hidrija, Letrika in tako naprej. Tako, zdaj glede vprašanj. Lahko tudi vmes vprašate kaj, ali pa potem na koncu, kot želite. Predstavil pa bom zakon o štipendiranju, novi zakon o štipendiranju, ki velja od 1.1.2014. Zdaj tukaj verjetno ste vsi štipendisti, ki ste aktualni že. In ste začeli prejemati štipendijo, kdaj je, 13-14 ali? Prej že. Že prej tudi. No, to pomeni, da za vas ta zakon trenutno ne velja. Velja prejšnji zakon iz leta 2007. In par besed o skladu. Predhodnica sklada je bila Adfutura, institucija za mednarodno mobilnost domačih in tujih dijakov, študentov in zgodovcev, tujino in v Sloveniji. Leta 2006 se je preimenovala in nekako tudi je bil ustanovljen sklad z namenom izvajanja kmetijske politike in spodbujanje vlaganja v človeški vir. Torej, poleg štipendijske politike je en zelo pomemben del prav vlaganja v človeški vir. Takrat, 2006 pa do 2008, se je tudi preneslo izvajanje Zoisovih štipendij iz Zavoda za zaposlovanje na sklad za razvoj kadrov. Še en tak graf okvirno, kaj počne javni sklad za razvoj kadrov in katere skupine se z njim srečujejo, pa kakšne so vire financirane. Na desni strani tam vidite se dijaki, študentje, zaposleni posamezniki, delodajalci, predvsem s temi evropskimi sredstvi in programi iz evropskih sredstev, regionalne razvojne agencije, preko katerih vi tudi prejemate štipendije oziroma sofinanciranje, kadrovske štipendije, znanstvene institucije. Deli financiranja so pa proračun, potem evropska sredstva, to je en zelo velik delež, in koncesije. To je denar iz, to je dejansko vaš denar, tistih, ki verjete preko študentskih servisov. In je strogo namenski za štipendije, s tem, da je tudi nekako spremenjeno in gre sedaj kaj vrčevanje, je državni zbor vlada sprejela spremembo zakona, da gre ta denar v skupne žakovične nekako skupičene. Po zakonu o štipendiranju poznamo te štipendije, državne, Zoisove, novosti za stipendiranje, kadrovske, sofinanciranje kadrovske, za zamejce in slovence po svetu in štipendija kultura za študije v tujini. Splošni pogoji za pridobitev štipendije, te pogoji veljajo za vse vrste štipendij. Prav status, dijaki, študentje, udeleženci izobraževanja odraslih, pogoji, tukaj je ta razlika pri kadrovskih, starost, ki ne velja za kadrovske štipendije. Mora pa, tudi če starost ne velja, mora pa izpolnjevati druge pogoje.
kot so to, da ne sme biti delovne razmerje v taki prejema štipendijo. Ne sme imeti odprtega SP-ja, ne sme imeti status poslovodne osebe, direktor zasebnega zavoda, pa brezposelno ne sme biti. Upravičenci do štipendij, kakšen status, predvsem tukaj so državljani Republike Slovenije in nekaj izjem državljani in državljani članic Evropske unije pod posebnimi pogoji, pa migranti, obmejni delavci, državljani tretjih držav, statusa rezidenta za daljši čas, še to v primeru nekih mednarodnih pogoj. Ena večjih novosti zakona o štipendiranju je sestavljanje štipendij. Novi zakon o štipendiranju, ki velja od 1.1.2014, dodaja to možnost, da lahko poleg kadrovske štipendije ali pa deficitarne prejemate še državno ali Zoisovo, ali štipendijo za Slovence v zamejstvu, ali štipendijo ad futura. To lahko kombinirate, se pravi, kadrovska ali državna, kadrovska ali Zoisova, ne more pa biti državna in Zoisova, recimo. Ne more tudi iti skupaj kadrovska in deficitarna, ker se nekako z namenom izključujete. Deficitarna je za tiste poklice, kjer ni možno nekako dobiti tudi delodajalcev, oziroma je veliko povpraševanje po kadrih, pa se nekako ne odločajo za študije ali pa za šolenje v srednjih šole v te poklice. Potem štipendija tutura za študijske obiske, tekmovanja se lahko prejema z vsemi štipendijami. To se študenti vredno pogosto srečujete s tem programom Erasmus Plus. Tega je, to je zelo množična stvar. In to je združljivo, se pa lahko skupaj imate obe strani. Državne štipendije, pravičenci, to je bilo že prej naštetel, pogoji so pa navedeni v zakonu o uveljavljanju pravic iz javnih sredstev. So materialni pogoji, notar to poznate, tisti, ki to oziroma boste lahko uveljavljali naprej, tisti, ki boste na novo začeli prejemati štipendije. Logo za dodelitev štipendije se lahko da kadarkoli med šolskim študijskim letom, ni več javnega poziva in roka za oddajo. Tudi če zamudite, recimo študentje do 30.9. ali pa do 5. oktobra, recimo bilo prej nazaj, če ste zamudili, za tisto leto niste mogli prejemati državne štipendije, zdaj tega roka ni več. Je pa neka druga lepo finta, da če oddate recimo 5. oktobra, vam za oktober ne pripada, vam pripada štipendija šele od novembra naprej. Zapravo od naslednjega meseca od oddaje vloge. Ko to tisti, ki boste oddajali, naprej to morate biti pozorni. Da lahko izgubite pač par mesecev, kakšen mesec takoj štipendije. Višina državne štipendije je glede na dohodkovni razred, se gibljajo od 70 do 190 za polnoletne dijake in za študente, za mladoletne dijake pa 35 do 95. Ta četrti dohodkovni razred je podaljen zaradi tega, ki se velja je pomembno pri minimalni kadrovski štipendiji. Minimalna kadrovska štipendija celotna, ki jo podelijo delodajalci, je se pravi 100 evrov za polnoletne in 50 evrov za mladoletne dijake. Pa ta peti dohodkovni razred je zdaj nekako odvisen od gospodarske rasti. Trenutno ga še ni, ampak naj bi bil
ko bo gospodarska rast lani je bila dosti visoka, če se ne bo kaj spremenilo, ne bi naslednje leto to bilo. Dodatki za štipendiji državni, za izobraževanje izven stalnega bivališča, 80 evrov, za štipendiste s posebnimi potrebami in za učni in študijski neuspeh. Pri izobraževanju izven stalnega bivališča je malo bolj poostreno, se pravi, je potrebno imeti začasno bivališče, je prijavljeno, potrebno je pravočasno imeti to potrdilo o začasnem bivališču. Če tega ne oddate pravočasno, potem spet lahko ta ste brez tega dodatka. Zoisove štipendije. Pri Zoisovih štipendijah je prišlo do zakona o štipendiranju v tem novem, iz grad 1.1.2014, nekega pomembne spremembe in sicer je to večji podarek izjemnim dosežkom. Sedaj je izjemni dosežek pogoj, eno prvi pogoj, da lahko prejemate Zoisovo štipendijo. In sicer, gospodine, poleg tega izjemnega dosežka, pa so še te poprečne ocene, za osnovno šolo 4,70, po prihodu v srednjo šolo, potem v srednji šoli, če začnete prejemati recimo zaproste za drugi letnik, srednjo šolo 4,10, za fakulteto oziroma za višjo šolo je zlata matura, zaprav to 30 točk ali več na maturi. Tem, ko potem na fakulteti, pa je pogoj tudi 8,5 povprečje ali pa uvrstite med 5% najboljših študentov. Ali pa še redko, kar se dogaja tudi izjemni dosežki iz znanja raziskovanja ali razvojne dejavnosti. Te izjemni dosežki so drugače podrobneje opredeljeni v pravilniku o Zoisovih štipendijah. Tisti, ki se boste odločili za to, si tam dobro pogledajte za kakšne take nenavadne, ki veste, da morda niso kakšni taki dosežki, recimo kakšne raziskovalne naloge, je pa prav, da se prej že pozanimate, ali to lahko se upošteva ali pa ne. Potem, glede teh izjemnih dosežkov, še dve stvari, kaj je najbolj pogosto, kaj se upošteva. Je srebrno in zlato priznanje, recimo Cankarjevo, Vejbovo priznanje, pa prva tri mesta na državnih tekmovanjih. Pri teh državnih tekmovanjih je pa pogoj, da so ta tekmovanja vsaj dvonivojska, kar pomeni, da ne more biti samo državno tekmovanje, mora biti prej še na ravni recimo šole, ali pa na ravni regije, na ravni občine. In druga pomembna stvar je tudi, da so sofinanciranje iz javnih sredstv. Prav z javnimi razpisi ministrstva sofinancirana tekmovanja. Višina štipendije je 120-140 evrov, za tujino je pa dvokratnik te štipendije. In dodatka sta pa enaka, kakor pri državnih štipendijah. Glede oddaje vloge za Zoisovo štipendijo je rok za oddaj, za razliko od državne štipendije. Zumi pride tudi javni poziv. Ta javni poziv je objavljen nekako do konca meseca junija. To bo zdaj drug mesec objavljen. Je pa število Zoisovih štipendij odvisno predvsem od denarja, kakšen denarja bo država za to zagotovila. Ne glede na izjemne dosežke, trenutno je nek obseg denarja in ker so se višine štipendij po tem novem zakonu nekako spremenile, zvišale so se, se je število štipendistov Zoisovih v kumulativi skupno znižalo. Tako da, to je bilo ponudo tudi že pripomb na ministrstvo,
in upamo, da bo zdaj, ko nekako leže finančna situacija, se tudi to kaj spremenilo. Štipendije za deficitarne poklice. O tem se je veliko govorilo, takrat, ko se je sprejemal zakon, kaj bo na novo, kako se bo to izvajalo, ampak na žalost do zdaj do tega še ni prišlo, ker ni bila, ni bil prvi pogoj izpolnjen še recimo politika štipendiranja, v kateri so opredeljeni, oziroma bodo opredeljeni te deficitarne poklice. Je pa nekako na črtu, tudi v strateških dokumentih, da se bo to izvajalo tudi iz evropskih sredstev, je v operativnem programu za razvoj človeških virov, oziroma za naslednjo finančno perspektivo, tako da to se bo nekako izvajalo in bodo lahko pač tisti, ki ne bodo mogli dobiti kadrovskih štipendij, prejeli deficitarne štipendije. Ker bo postavljen nek pogoj, da okolikor ne dobiš, ne moreš dobiti kadrovske štipendije, potem lahko dobiš deficitarno štipendijo. Te pogoji niso še točno opredeljeni, ampak z javnim razpisom bo nekako v to smer. In pa še glede te politike štipendiranja, to tudi lahko povem, ker strokovna skladišča za to politiko se pripravila tudi na skladu, v sodelovanju z različnimi institucijami, kjer je bilo ugotovljeno, da je največ deficitarnih poklicev na peti ravni izobraževanja. To pomeni srednje strokovno izobraževanje, poklicne šole. Tam je največji problem, imajo delodajalci tam, ker prva stvar ni zanimanje za opis, za mehatronike. Zelo, če greste pogledati za leto 15-16, koliko so zapolnili te ta mesta. Slabo, bolj slabo. Recimo, nekje celo polovico, to je že dobro. Ali pa tudi, ne vem, keramičari. So potrebe pri delodajalcih, ampak osnovno šolci, otroci se takrat ne odločajo za te poklice. In razlog tega bo ta štipendija za deficitarne poklice nekako ena spodbuda za to. To glede oddaje vloge, kako bo to potekalo. Višina 100 evrov in, kot je bilo že prej omenjeno, lahko se nekako kombinira z ostalimi štipendijami. Sedaj pa glede kadrovskih sofinanciranih štipendij. V novem zakonu je opredeljeno, da RRA, Regionalne razvojne agencije, ali sklad, oziroma sklad sofinancirata kadrovske štipendije delodajalcem, ki dodeljujejo kadrovske štipendije za izobraževanje. Tukaj je prišlo do nedoločene spremembe te strukture, kako potekajo razpisi. To je predvsem za delodajalce tukaj razlika, ker se sedaj oni prijavljajo zlogo, pa mislim, da začinaj izplačujejo štipendijo, kar je prej Regionalna razvojna agencija delala. Tukaj je napisana najnižja kadrovska štipendija, potem omejitev sofinanciranja, 50%, največ 40% minimalne plače, s tem, da je omogočeno tudi izvišenje tega procenta za tiste poklice, ki so opredeljeni kot deficitarni. To se bo pač lahko izvajalo takrat, ko bo politika štipendiranja sprejeta. Glede višine štipendije, lahko se poviša do največ 10%, glede na predhodno šolsko ali študijsko leto, na podlagi vloženja zahteve delodajalca. Ni več, recimo, da bi avtomatsko se s spremembo minimalne plače višala, ampak ta omejitev 10% je narejena zaradi
vira sredstev, ki so podeljene, da se ne bi preveč zvišali, potem z spisom lahko ne bi bilo dovolj sredstev za vse štipendije po celi Sloveniji, v okviru tizga ne spisam. Osnovna štipendija je štipendija, ki jo določi delodajalec, recimo. In je samo minimum je določena. Najvišja ni določena, določena je pa maksimalno sofinanciranje. Se pravi štipendija, ki izplačuje? Ja, štipendija. Zdaj lahko vključite tudi kot delodajalec noter potni strop, ne kar koli, lahko vključen, ampak to je osnovni, poveste, to je osnovna štipendija. Je pa res, da zdaj glede tega, lahko še več vprašanj, ker pri enotnih regijskih štipendijskih shemah je to drugače urejeno, da so neki maksimalni procenti od minimalne plače za osnovne štipendije, potem za oddaljenost, za uspeh, in napadaj tiza se izračuna. To, kako se bo točno naprej izvajalo, vam moram reči. Sam to, kar je splošno, ta omejitev je to, to je pa to. Da 100 evrov, 50 evrov in na vrh teh... Ano, poželjim. Kaj ob povišenju štipendije se mora obvestiti, ali ni potrebno, če da delodajalcu poviša svoj del štipendijsko med letom? Med letom? Ja. Tisto ni upravičen, da se financira, ni... Ne, da se financira, ampak če želi sam povečati štipendije. Ne se financira na katolsko. Brez se financiranja. Ja, to je vaša stvar, to je stvar delodajalca. Splošni pogoji za delodajalca. Pravna oseba zasebnega prava. Dodano je posebej še javni zdravstveni zavodi ali fizične osebe sedeža na Republiki Sloveniji, ki zaposlujejo na podlagi pogodbe o zaposlitvi in dodeljujejo kadrovske štipendije. Tukaj lahko podeljujejo tudi štipendije nosilci kmetijske dejavnosti. Imeli smo nekaj primerov letos in nekaj vprašanj, ampak so malo drugačne statuse, ampak jih je kar ene štire primere, recimo, kar jih poznam, so v Sloveniji. To je zanimiva, pa dobrodošla stvar. Delodajalci lahko pridobijo sofinanciranje, če niso v finančnih težavah, če niso v postopku, prisilne poravnave v takih finančnih težavah, pa stečaj in v drugih postopkih, ki so našteti v zakonu in so na podlagi zakonodaje, ki jim ureja recimo prisilno prenehanje in tako naprej. Potem zagotavljati mora sredstva za celotno dobo sofinanciranja, se pravi do zaključka programa izobraževanja, ne mora samo eno leto, potem ni se šel več tega, in imeti mora sklenjeno pogodbo o štipendiranju. Obveznosti delodajalca, omogočiti opravljanje enomesečne delovne prakse, mora po zaključku izobraževanja skleniti pogodbo o zaposlitvi za polni delovni čas na ustrezno delovno mesto v enem mesecu po zaključku izobraževanja. Če ni za polni delovni čas, se to lahko podaljša, so razmerno glede na procent zaposlitve. Mora pa biti zaposlitev najmanj eno leto. Tudi če je za krajšen delovni čas, mora biti najmanj eno leto. Po enem letu je obveznost trajanja zaposlitve nekako izpolnjena in nima delodajalec, recimo obveznosti več vračanja, pa tudi štipendist iz tega naslova javnih sredstev ni potrebno vrniti. V primeru, da pa je manj kot eno leto, je potrebno pa vrniti celoten znesek kadrovske štipendije. Če ni zaposlen za polni delovni čas, se pravi se to podaljša. Lahko je vam vprašanje, mogoče v zvezi s tem, kakšne izjeme so
študenta študenta. Zato moraš zaposliti na ustrezno delovno mesto v enem mesecu po zaključku izobraževanja. Recimo medicina, torej poznate problem, ne, končaš faks, imaš toliko pripravništva, potem se še večeš, nekako zaposliš. Ja, to je, v zakonu je predvideno. Ta izjema sicer piše, da se lahko podaljša rok za zaposlitev, koliko časa trajajo zakonske obveznosti. Pripravništvo, ki ga recimo v zdravstvenem domu Tolmin ne morete imeti, ampak ga morate recimo delati v splošni bolnišnici Šempeter, tisto za čas tega pripravništva se odloži zaposliti. Ni pa potem recimo, ko pride konc pripravništva, običajno se kar hitro gre v specializacije, ta specializacija pa ni potem več obvezna, ker lahko ste tudi kot sobni zdravnik zaposleni. Samo te osnovni pogoji morajo biti izpolnjeni. Glede zaposlitve pred zaključkom izobraževanja je dodana ta možnost, to je možno narediti, ampak ob pogojih, da štipendist zaključi izobraževanje v 6 mesecih po zaposlitvi. In v izjemni primer se pravi, da mu res delodajalec omogoči krati tudi študij. Ker se tudi dogaja, da se štipendisti malo pred zaključkom zaposlijo in potem so polno vpeti v to delovno okolje in nekako težko zaključijo. Vse je razumljivo, pač zdravno. Če študirate redno, veste, kdaj zmanjkuje časa za diplomo, ker ste pa še zaposleni, je pa ta stvar tudi težja še. Potem možen je prenos obveznosti in štipendiranja iz enega na delodajalca na drugega. Če se dogovorita med sabo, je to možno ob pogojih, ki so tudi zakonu dovoljeni, kadarkoli to ne biti. Je potrebno pa posebej predtem oddati neko prošnjo vlogo na RRA in oni to obravnavajo in odobrijo, pa ne odobrijo vse ostalo z vami. Obveznosti štipendista. To, kar se mi zdi nekako jasno, se pravi redno napredovanje, potem uspešno zaključenje izobraževalnega programa, opravljanje delovne prakse pri delodajalcu v trajanju vsaj mesec oziroma 160 ur v vsakem šolskem študijskem letu. To je lahko razdrobljeno stvar dogovora med delodajalcem in med štipendistom, kako se to opravi in na kakšen način in ali povrne stroške za to. To je stvar njunega dogovora, lahko tudi v pogodbi o štipendiranju, tako da tukaj je kako fleksibilno. Štipendist se v času izobraževanja ne sme zaposliti, samo zaposliti in sprejeti mora zaposliti na ustrezno delovno mesto pri delodajalcu po zaključenem izobraževanju. Potem še na zadovoljstvo, ki sem jo podaril, da če štipendist ne izpolni te obveznosti, delodajalec vrača samo zneske za zadnje šolsko študijsko leto. To je nekako dost boljša rešitev kot pred sedaj, ko je potrebno v primeru, da se kaj zarobi, vrniti celotno štipendijo za celotno obdobje in je nekako izenačeno z vračili pri ostalih štipendijah, pri državnih štipendijah ali pa pri Zoisovih štipendijah, kjer se vrača za zadnji let. Moja delovna praksa v podjetju, ki štipendira, ali lahko v podjetju, ki je tiško povedano? V podjetju ti štipendira. Lastniška povezava, tukaj je kolektor, ki bi lahko probleme. Pač tisti, ki je podjetje, ki nekako pridobiva neko subvencijo, pridobiva sredstva, od njega se nekako zahteva, da te obveznosti izpolnjuje.
Je pa možnost, mislim, pri zaposlitvah pa ni nekako kakšne težave, če se zaposli potem v drugo povezano podjetje, ker jaz sem že prej omenil, lahko se naredi prenos iz enega delodajalca na drugega delodajalca. Če tudi je skupina, da ima več podjetij, so ločena podjetja. Formalno pravno so ločena podjetja, imajo v IPS-u svojo matično številko, samostojna so in tako nečem. To, da vrača, na primer, samo delodajal zmeske za zadnje šolsko študijsko leto. Na primer, to je smiselno, ko, na primer, ti študentu oziroma štipendistu omogoči, da imaš eno leto za zaključek šolstva. Ker paš na počakanju, da zaključi. In vrača samo to za zadnje leto. Ampak pri veru, da štipendist ne zaključi, pač mi od štipendista zahtevamo vračilo štipendije. Sicer nismo tega lih veseli, ne, ampak če drugačne vrede se tudi tu spoti, v tem primeru, v bistvu, če bi mi vračali samo to financiranje na tem za zadnje leto, kaj se pomeni, da smo v plusu. Zanima me, kako je s tem? Plus, vidite. Vračate, govorimo o javnih sredstvih. Javne sredstva vam ni treba vrati. Je tista druga polovica, ni toliko predrejena to nam pritjevače. Je pa zelo dosti primerov, da tudi sedaj že, ko je obvezno vračati za celotno obdobje, če se te zelo mi da delodajalec, poprosti vračanje. To mislim, da se zelo pogosto se to dogaja. Enomesečna delovna praksa je že omenjena. Namen pridobivanja izkušenj. Delodajalci in štipendisti se bolje spoznata, vključevanje v delovno okolje. To je novost. Nekatere pa ni novost, ker se je to nekako zdelo samo umevno, da se je to dogajalo. Ta praksa se lahko opravlja tudi kot študentsko delo, recimo. To ni nekakšno pomenitev, kako se to opravlja. Ali pa tudi kot poklicno usposabljanje na delovnem mestu, tudi to. Potrebno je pa narediti neko krajše poročilo, ne par osnovnih podatkov, da se je videl, da je bilo to nedelno. In tukaj posebej omenimo še možnost odpovedi pogodbe o štipendiranju po opravljeni delovni praksi v prvem letu štipendiranja. Brez obveznosti vračila. To je možno, lahko odpovesta tako delodajalec kot štipendist, brez obveznosti vračanja, seveda v pogoju, da štipendist normalno lahko napreduje. Izpolni vse pogoje za napredovanje v višji let. Tukaj je potem v pravilniku tudi dodana še podrobnejša stvar, da to ni možno v zadnji letniku. Da se lahko zgodi, recimo, če imate 3 leta strojništvo, potem visokošolski programi so običajno 3 leta. V prvem letniku lahko zamenite, v drugem, v tretjem ne morete več zameniti. V času absolventa pa sploh ne. Tako da, tukaj je bilo več govora, da to prihaja do kakšnih zlorab tega, ampak so notri te varovalke in bo tudi praksa pokazana malo. Mislim, da bo ta stvar lahko dobro zaživela. Zdaj pa še nekaj kadrov. Sledi o kadrovskih štipendistih po starem zakonu o štipendiranju. Kar sem že omenil, novi zakon o štipendiranju za štip 1 se uporablja za kadrovske štipendije od 2014 do 2015 naprej. Tisti, ki so takrat začeli prejemati, da tiste veljajo, ki so takrat sklenili pogodbe o štipendiranju. Za prejšnje pogodbe o štipendiranju pa velja stari zakon do izpolnitve obveznosti. In tu so te recimo malo par razlik, da ni možnosti združevanja, štipendij združevanja na COVID-ovo za te, ki prejemate še kot ostali. Potem obvezno zaposlitev za čas prejemanja štipendije in na eno leto možnost odloga za izobraževanje višjih stopnji. Zdaj druga stvar je, kako bo s tem prehodom
na drugi vir financiranja. In tukaj nekako upamo, oziroma se tudi z ministrstvom pogovarjamo, da bi potem bilo to nekako ugodnejše ob tem prihodu, da se bi štelo, ko greste na tisti, ki še niste zaključili na drugi vir financiranja, prav po testi, da ne velja več te omejitve, katera omejitve. Postopek razpisa. Sklad je dolžan po zakonu objaviti javni poziv delodajalcev za oddajo potreb. Zvezi z dodelitvijo kadrovskih štipendij. To je objavljeno najkasneje do konca novembra za naslednji šolsko študijsko leto. Spravo leto 2014, objavljeno za leto 2015-2016. Zakonodajalec, ki je to postavljal, je imel v mislih, da se postopek vpisa v šole nekako izteče v februarju mesecu. In če je novembra poziv delodajalcem, so januarja, februarja že znali nekatere potrebe delodajalcev in se na podlagi tega lahko tudi potencialni štipendisti odločajo za smer izobraževanja. Zdaj pri tem spremembi je bil kar nekaj težav, ker je verjamo pri delodajalcih za nekatere težko planirati, kar je na leto naprej, kakšne potrebe bojo imeli. Te podatke se vpisuje v enotno bazo, v izmenjevalnico. Lahko pa jih pošiljate običajno pri vas regionalne zvone agenciji in potem regionalna zvone agencija za vas poskrbi, da je to objavljeno centralno v izmenjevalnici. Izmenjevalnica je nek portal na skladovi spletni strani, kjer so vse kadrovske štipendije iz cele Slovenije objavljene, ampak samo za tiste, kateri delodajalci želijo objaviti. Če delodajalec ne želi, je samo v bazi, ampak ni pa javno vidno. Potem, ko se zbirajo vse te potrebe delodajalcev, se objavi javni razpis, objavi ga RRA ali pa sklad, na katerega se prijavljajo delodajalci z izbranimi štipendisti. Zdaj tukaj vmes poteka nekako ta povezovanje, sklepanje pogodb o štipendiranju med delodajalci in med štipendisti. Regionalne razvojne agencije imajo tukaj nekako aktivno vlogo, ta stvar se nekako še ni točno ustalila v spremenbi, ampak veliko krat tudi pomagajo pri povezovanju delodajalcev in štipendistov z objavo javnega razpisa ali pa z objavo vseh teh potreb in zbiranjem prijav štipendistov, potencialnih štipendistov in potem pošiljanjem teh prijav delodajalcev. Na koncu se pa seveda delodajalec vsak sam odloči, koga bo štipendiral in koga ne bo štipendiral, ker on podeljuje denar in tudi sprejema obveznosti zaposlitve. To samo tako, da veste, štipendije za Slovencev za mestom po svetu, ki so tudi noter čez 200 evrov, pa štipendija programa Ad Futura, to sem prej že omenil, lahko prejemate hkrati z kadrovsko štipendijo, tudi za Erasmus+. Čeprav letos recimo tega razpisa strani sklada ni bilo. Je pa tudi zdaj štipendisti in te, ki se udeležujejo teh programov, niso neposredno upleteni v te razpise, ker univerza pridobiva denar iz sklada in potem ona razporeja. In zaradi tega, ker letos ni denarja za te študijske obiske, bo nekako v obiske vreme spadlo na same štipendiste. Tako. To nekako zaključujem. Sam navedel sem še pravne podlage. Sprejet je zakon, ki je od 1. januarja 2014. Tri pravilniki so, kjer je podrobneje urejeno in to dodatne informacije, da imamo na
spletni strani ministrstva, javnega sklada, pri regionalnih razvojnih agencijah, centri za socialno delo za državne štipendije. Hvala lepa za pozornost in če so kakšne vprašanja, bomo spola. Če se še jaz zahvalim gospodu Dušanu Primožu, veliko informacije vam je dal, veliko vprašanja bo tudi odprl. Določena vprašanja ste že postavili, zdaj, da bodo zadeve tekle nekako regularno, bom pa prosila kolegico, da bo malo nehala fotografirati in usmerjala pač vprašanja in pa odgovor, da bo tekla po nekem smiselnem redu. Hvala, ter z vprašanjem bom na plan. Kandidata? Zdaj ga nič ne zanima. Glede na pripombe, ste pokrepe. Se bo slišite vsi? Glede na pripombe, so sile podane na ta novi zakon. Me zanima, če se predvidevajo kakšne spremembe in če vas. Ja, pripombe so bile podane, tudi strani regionalnih razvojnih agencij, tudi nekateri delodajalci so se obrnili. Zdaj o tem odloča ministrstvo za delo in oni bo ali bojo pripravljeni, bojo pripravi predlog sprememb in potem oddali tudi proceduro vlado pa državni zbor. Koliko imamo tako informacij zdaj, mi trenutno še predvidimo, da bo spremenjeno. Bo pa sigurno, ko se bo nekako začel izvajati, običajno so bile kakšne spremembe narejene. Tudi pri prejšnjem zakonu iz 2007 so bile po par letih tiste res stvari, ki so štrlele, so bile popravljene. Tako da bomo videli. Pripombe pač dajete, ko se izvaja zakon, se tudi vidi, kako se obravnosti se izvaja. Mogoče samo še jaz dopolnim. Sem že na začetku rekla, da se razvojne agencije angažiramo, da bi prišlo do te spremembe. Imamo zelo jasno informacijo v strani ministrstva, da v letošnjem letu to ni bilo uvrščeno na program dela pač parlamenta, to se pravi, da ministrstvo ni in ne namerava iti v spremembe. Verjemite mi pa, da se bomo zelo trudili, da bi bilo to uvrščeno prihodnje leto. Kot rečeno, sigurno je zakon prinesel določene pozitivne stvari, mora pa postati bolj življenjski. Tako da trudili se bomo in vse vaše pripombe, kot rečeno, bodo v podporo temu, da bomo poskušali ministrstvo pritisniti, da gre čim prej v spremembe. Hvala. Še mogoče kakaj od štipendistov, ki je zanima? Ja, mene se nekaj zanima. Zdaj, 30. septembra se da je prišljena schema, kaj je pa do zdaj, če se pa razumel. Ja, evropske sredstva, črpanje evropske sredstva se takrat vir financira. Ampak naprej postaja nekaj kristo, ali... Določene spremembe bolj, tudi zaradi novega zakona, tudi zaradi novega finančnega obdobja, ampak mislim, da se skupaj trudimo z RRA in potem ministrstvo, da bi to čim bolj gladko teklo. In da ne bi bilo večjih problemov. To je samo že financirana, je pa v vseh strateških dokumentih, je to problem, da bo denar, da se bo ta program izvajal. Tako da to mislim, da ni nekako kakšnih strahov, da bi tega denarja ne bilo. Še nekaj me zanima, se ne moče presvešal. Po 1. oktobra naprej, bo tale novi zakon obveljal tiste štipendiste, ki smo še pred, tudi sem nekaj 14-20 visoko vode, ali ne? Ja, takrat naprej bo za vredno nove pogodbe in bo nekako veljal zdaj točno, kaj vse bo veljal na kakšen način, to zdaj ne moram povedati. Ampak, ker bo nov vir financiranja, so zakonske podlage mnoga zakona štipendiranja. Je pa res, da tukaj so neke stvari lahko neusklajene, pa se malo pravno nekako križi skupaj. Kako bi to povedal, recimo, konflikt, ki se nam štipendira, tukaj že bomo to morali, ki se zapotrebno delati? Ja, to sigurno. Kaj imate staro pogodbo, ki ste do zdaj prejemali 3 leta,
kadrovsko štipendijo, potem boste morali biti vsaj 3 leta zaposleni, to je sigurno. Prav zdaj, ko smo prejemali štipendijo, septembra nam poteče ta pogodba, ampak naslednje leto bomo še skozi štipendirani samo po novih kriterijih. Ali bomo spet mogli zaprosvati, pa nam bomo dejali spravo, da jo lahko ne dobiš več. Ja, ne, delodajalec verjetno pa se je izbral za celotno obdobje in po zakonu o štipendiranju nam ne bi zagotavljal do konca. Zdaj, če ni vira financiranja, to je samo sofinanciranega dela. Ne. Recimo, nam bi potem v najslabšem primeru izplačeval samo svoj del. Aha. Drugače pa dolžen do celotno, konca. Do konca. Študija, tudi če smo zdaj recimo na polovici ali proti konca. Ja. Tukaj je pač ta stvar, ki nekako ne gre skupaj, ampak dožnost je do konca državnega programa, drugače nima nekako smisla. A za absolventsko leto še tudi kot leto študija, oziroma pač ni prejelo še podobno štipendijo? Ja, lahko prejemate štipendijo. Po novem zakonu se pa ne morete takrat vključiti v štipendiranje. Zapravo, delodajalec ne more začeti štipendiranjem v času absolventa. Mora začeti eno leto prej. To je dodatno leto po zaključku izobraževanja. Pa mene nekaj zanima. Kako pa ste zadovoljni z delom Šosoškega razvojnega centra? So kakšne pripombe, pohvale? No, jaz bi pohvalila, načeloma, kot se kar odzivno, kot za vprašanja, se tudi fajn prav posebete, pa pač razmenite za delo. Jaz sem že recimo prej sprašvala, pač da sem videla na pogodbu, da se pač ta schema prej zaključi, tukaj bom pa jaz pač končala in pač smo se lahko pogovorili na načeloma, ker je pač vaša kolegica vedela, mi že predstavila. Zaposliti po vsaki stopni za eno leto, ali to lahko, se pravi, če greš potem naprej študirati, še ne vem, na podiplomski študij odloži na kasnejši čas. Zdaj je predvideno v tem novem zakonu, po zaključku izobraževanja eni stopni, zaposlitev. In to velja šele od, se pravi jaz, ker sem že po prejšnjem zakonu, to zdaj še ne velja za mene, na primer, ali to... Zdaj še ne velja, ali zaključujete zdaj? Ja. No, če ste leti zadnje leto, pač ta stvar ne velja za vas. Se pravi, se lahko pišem naprej na podiplomski študij, brez, tako. Da se zaposlim. Aha. Tako, da se delodajalec s tem strinja. Aha. No, pa skladno više stopno se bo potrebno zaposliti za mesec. Tako. Če bi zdaj recimo zaključovali srednjo šolo in bi potem začeli prejemati za fakulteto, za prvo bolonsko stopnjo, se mora zaposliti eno leto po prvi bolonski stopnji in potem pa lahko naprej se mi deluje štipendije. Štipendij pač zastavlja, ali lahko pričakujemo kakšne velike spremembe v naši višini štipendij, da bodo načeloma dobro isto. Ne, to ni odvisno. Denarja za sofinanciranje do sedaj je bilo dovolj oziroma ni bilo uporabljeno celoto. Je pa res, je pač druga stvar je to razdeljevanje denarja med regionalne razvojne agencije in tukaj leto so bil nekako meni, zvisno po katerih regionalnih razvojnih agencijah, da bi nekatere dobile preveliko, tukaj premalo, ampak
denarja na splošno za sofinanciranje akademske štipendije je vedno dovolj. In državi je v interesu, da se to podeljuje. Zato so potem delovna mesta so zaposleni in to je cilj. Zato je vedno. In mogoče, ne vem, ali sem jaz prav razumela, vas verjetno bolj to zanima, ali se bo višina znesek, neto znesek, ko bo jaz skupišo. Sva delodajalca. Ja, sva delodajalca. Ali se spremeni. To je bilo omenjeno, da se lahko štipendija poviša za 10%. Recimo drugo leto, da dobite za prvi letnik prve bolonjske 200 evrov, potem se vam lahko zviša na 220 evrov. To so recimo omejitve. Lahko pa delodajalec ne so financirana dela tudi več izkušnje. Prav, zdaj ni več tega, da si, ne vem, spoprečen vam višaš štipendijo. Zakon tega ne omejuje. Še skozi ti je po... Zdaj, če bo to padem postrade pred nekaj zunih agencijah, kako se bo program zapeljal, mislim, da v osnovi ne. Zakon tega ne omejuje. Še mene nekaj zanima. Pač to pravilo, da se lahko štipendista zaposli pred zaključkom izobraževanja. Potem ima štipendist v bistvu 6 mesecev, da zaključi izobraževanje. Verjetno sem preslišala, a to velja zdaj z novim zakonom? To je z novim zakonom, to je novo. Se pravi, za me, na primer, ko sem leta 2013 začela prijemati štipendijo, to ne bo veljalo. Ne, mi, ta določila so za novo. Za novo. Za novo prednje. Jaz vam sam eno vprašanje, mislim, se meni se v bistvu tu tiče to, od ne, nadaljal, pa če bo potrebno za eno leto se zaposliti po vsaki stopnji, a ne, tu tak da skrijemo. Štipendija se prejema zaradi tega, da se olajša študentu, študirajne, pa da je čim lažje gresko študij in da pa s tem tudi lahko nadaljuje zaradi tega, ker je temu, tako se pa s tem razbilo tu študentska, ta študentska doba se razbila, kao eno leto moja dila, vsi se zoidemo, kao enkrat nar zadiši, da šupa paze, a ne, tako da je bo ful malo, zelo malo, magister, petka bojo magisteri naredili zaradi tega, kao Boris, redki boje tisti, ko je po enem letu dela hotel leto zdaj na 700-800 evrov plače na ne, kar je štipendije 200 evrov, ali pa več, mislim. Ja, teh pripomb je bilo že več dani, tudi z večjih strani. Zakonodajalec, ko je to sprejemil, imel nekako uvidel, da bi delodajalec podelil kadrovsko štipendijo za tak kadr točno, ki ga on želi. In da ga potem tako je zaposlil. Lahko tudi še jaz malo odgovorim. Torej, to je ena tistih stvari, ki se najbolj upiramo tudi za razvojne agencije. Res je, ampak delodajalci imajo tudi željo recimo pridobiti, ne vem, strojnega inženirja, univerzitetnega diplomiranega strojnega inženirja in imamo take primere, ko so nekoga zajeli v štipendiranje že v srednji šoli. Ne? In enostavno, to ni življenjsko, se popolnoma strinjamo z vami in to je ena prvih stvari, ki jih skušamo spremeniti. Je pa res, da je ministrstvo, ko smo to izpostavili, se je izgovorilo na to, da je to prišlo s strani gospodarske zbornice. Ali pa obrtne, ne? Tako da, to je moj odgovor je bil, da lahko je prišlo od tam, ampak verjetno od tistih, ki niso, ne vem kako, v praksi, ne? Ampak sedijo kje bolj drugje. Skratka, gotovo gre prizadevanje razvojnih agencij v tej smeri, da se taka neživljenjska dikcija v zakonu odpravi. Zaenkrat pač je, ne? Zdaj moramo živeti. Se je dobro stvar, ne? Se ne rečem, sem za tiza, ki pa hoče naprej želirati, pa... Tako. Če podjetje to hoče, se razumemo in se strinjamo. Tako smo ujeti zaenkrat. Ja, tukaj je bilo tradicionem, ko se je pripravljal zakon, smo sodelovali, ampak nekako bolj v razrešitvi postavljen danski primer, ker je dosti bolj
lahko ta prihod imeti torej izobraževanje in pamet med delom. Da se to, kako tudi že v mesecu časa, je pa res, da vi opažate, je tudi veliko ljudi opaženo, da pri nas ni tega v praksi in vprašanje, kako bo to zaživelo. No, zaradi tega je tudi število štipendij upadlo, normalno, pri nas. Za 50%, ker se delodajalci, verjetno ste tudi še prisotni, se pač niste odločili oziroma štipendirati tiste na nižjih ravneh. Ne? Škoda. Tako da to se malo tolče z interesom države. Ne? Tukaj se bomo skušali uskladiti, recimo. Še kakšno? Koliko mislite, da je lahko sporen nagovor med delodajalcem pa štipendistom, da se ta delodajalec odpove temu, da bi se pač zaposlil štipendista, da še zaključku šolanja, in da bi štipendist se še kako sporozumel, ali kaže, da ne bilo je nekaj delo šolanja naprej. Mislim, kako se vam dva sporozume, da, ampak verjeti je potrebno sofinancirati in delati. In to ni vzkladno pripravljeno, treba vračati na sredstvo. Pa zadnji, ima tudi več trendi, ker se da prebita. Vsak ko zaživi, imam polno takav stvari, se išče, kjer bi naj optimalno da zaživi. Da, ne bom še. Ja, mislim, da to vprašanje zdaj. Ampak po starem zakonu, na tisti, ki smo ustvarili pogodbe, recimo 2-3 leta nazaj, če se ne motim, pa piše, da nas lahko delodajalec zaposli v podjetje, ki je z njim lastniško povezano. Konkretno govorimo, če se mi spoznim tudi drugega, da so lahko zaposlili od nas. Ne, tukaj je omitu pa še regijske štipendijske scheme. Se pravi, zaposlitev v regiji. To je posebnost programa regijske štipendijske scheme, kjer se nekako zagotavlja vračanje izobraženih ljudi nazaj iz centrov v regiji, v ta podjetje. In možno je zaposliti v drugo podjetje, ampak znotraj regije. Tukaj običajno ni problem pri Kolektorju ali pa pri Hidri, ima več podjetij in so večinoma vse v goriški statistični regiji. Ne, niso. In je nezadovoljno za delodajalce, je nezadovoljno za štipendiste. Ja, tukaj se nekako fleksibilnost, če ste vključeni v regijsko štipendijsko schemo. Ja. Tukaj je tudi načela skladnega regionalnega razvoja, kjer se s tem programom spodbuja skladnega regionalnega razvoja, se pravi, da se vračajo v posamezno regijo. To je tudi del operativnega programa. Ta del obvezne prakse, recimo, se mi je dal prinesel. Ko bi mogoče šel samo za prakso, kjer bi študent med štipendisti v razmeri nekako spoznal še eno povezano podjetje, recimo Ljubljani. In je obema interesov. Ja, lahko ga spozna, ampak to se ne šteje kot opravljanje obvezne prakse. Pač mora poleg tega tudi prakso opravljati v tistem podjetju, ki ga štipendira. To je stvar delodajalca. Seveda boljše, če še spozna podjetje. Kaka, pripomba mogoče? Ja, mene zanima ena stvar. In sicer jaz sem letos podpisal na novo pogodbo, ko sem šel na novo stopno. Bilo je rečeno, da po novem zakonu ne bi lahko prejemal tudi državno štipendijo zraven. Mislim, če sem jaz prav razumel. Jaz sem dal tudi prošljeno za to državno štipendijo, in sem napisal pač not v tej prošnji, da prejemam to kadrovsko in so mi zaradi tega zavrnili. No, zelo da bo znam, če kaj treba, ampak v osnovi to ne... Po tistih kriterijih naj bi prišel not, ampak so mi zavrnili. Zdaj pa ne vem,
pač nisem bil pripričan, da je to zgrožljivo, ni, potem pa nisem nič reagiral. Dobro bi bilo, da nas na take stvari opozorite, zato ker smo v preteklosti že imeli kakšno slabo izkušnjo, da različne inštitucije znotraj istega ministrstva ne poznajo zakonodaja, ne? Tako da je zelo dobro obvestiti, da potem poskrbimo, da po drugih kanalih tvide informacije v razi. Ja, da je tudi še baze, ki so prav povezani. Ja. Recimo, če imate v sistemu zapisano, da, da imate vi kadrovsko štipendijo, da to bi napačno, tudi to se lahko zgodi. Tako da, kolikor ste zdaj povedali, bi bili upravičeni za državno štipendijo. Če ste začeli prvič prejemati kadrovsko štipendijo, sedaj v 14-15, ste upravičeni za državno. Če izpolnite ostale pogoje? Kolikor ste rekli, cenzus izpolnjujete? Ja, ker sem tudi dal pripoznal dal pritožbo, ampak pol tudi tako, smo malo klica različne inštitucije, pa vsaka je dala malo drugače odgovor. Ne, to, to, ne, tudi jo, mislim, da če se da pritožbo, bo to šlo nekaj na ministrstvo in to bi morali pozitivno reči. Hvala. Če prejemam kadrovsko, postanem zakonom, sem upravičen do štipendije za Erasmus. Ja. Erasmus je zdravljiv. To je, to je študijski obisk, običajno ne traja, zaradi tega ne rabite, ne traja toliko več kot eno leto ali pa dva semestra, običajno ne semestra, pa še manj, in se ne šteje kot štipendije. To je enako tudi pri, recimo, postarjem zakonu 27, samo tako. Mateja, razpisa za sredstvo Ad Futura pa ne bo. Ne, se bom dobil na stilo strani univerze, da tega razpisa ni bilo in da, tako da pa so poslali oni pač, njihove ugovore na ministrstvo. Tako je, to je tisto, kar sem prej omenil, pač večji delež od vodnih tekma grejo spevati, prav sami študenti. Pa povzdaj, je še kakšna možnost, da se bo objavil nov razpis? To je stvar ministrstva pa zagotavljena sredstva. Pa mislim, da je malo možnosti. Hvala. Zdaj nisem prav razumela, zdravi je za štipendista Mraka še kakva potem opcija? Če se pritožil, potem je kakšno svoj zelo. Ja, pa to zdaj ne vem, kako se je pa rešilo, ker nisem to so povedali, da so moji starši spremljali na tek, so oni pritvore pokušili. Ne vem, kako se pravi. Starši. Ja. Ko sem jaz mislil, da, da pač to ni združljivo, ne vem, ker nekako je bilo, če je sofinancirano, ne vem, nek tak člen je bil, da sem šel pod zakon gledati, ker nis, mi ni bil prav jasno. No. Prite do nas, prav. Ja. Če bi se naslednje leto samaramek na drugo stopnjo, bi podpisal novo pogodbo za kadrovsko štipendijo. Po mene zanima še Zoizova, to lahko predobim krati, ne? Pa da bi se po zaželjujući na Erasmus. Po verjetno vam lahko sem dvije najprej. Ali celo tri, to druga se naši. Kako? Lahko ja. Tri lahko ne. Ja, mislim, če potrebite svoje slovo, pa če imate izjemne dosežke, v redu. Nekaj pisalo prej ali među mesec, pač. Ja, ali so, ali se pometi državno, pa coj zove, ali. Ampak, ja, pa tudi med Ad Futuro se pravi Erasmus Plus in coj zove je bil tudi dalje. Med Erasmus Plus, in Zoizov. Mislim, a ni Ad Futura za Erasmus? Ne, Ad Futura štipendij je več. Recimo, Ad Futura za študijske obiske, kar greste vidi, to ni štipendij. Ta je združljiva tudi s Zoizovo štipendijo. Če pa imate Ad Futura za študij v tujini, to so pa posebne štipendije, te pa niso združljive. To govorimo o nemo zneskih, to so visoki zneski, da recimo za pedagogice za 3 leta, tudi 50.000 evrov, so visoki. In takrat ne morate imeti druge štipendije. Še kakšno,
financiranja višine oziroma štipendije, kakšne bi bili za glede višine, kje so možne te kombinacije ali omejitve? Zakon ni omejitve. Je pa res, da če so grejo se nekaj ekstreme, je potreben kot delodajalci, kako pri štipendistih računati tudi druge stvari. Se pravi, ne vem, na kakšne obdavčitve, pa so pa druge stvari, pa tako bi ime. To je res bolj možno ekstreme. Lahko pa hitro pride do 600 evrov štipendije, če se združi kadrovska, pa Zoisova štipendija je 600 evrov hitro. Ampak za Zoisovo štipendijo pač morate imeti izjemne dosežke in tudi vsako leto morate dosegati dobre rezultate, da še naprej prijedite. Na tisti pogoji, ko so bili prej tam tiste za pridobitev in za obdržanje, da so isti pač pogoji? Ne, za obdržanje so drugačni. Tisto je bilo za pridobitev? Ja, tisto je bilo za pridobitev. Za obdržanje je, recimo, za obdržanje ne rabite imeti povprečje. Lahko imate tudi izjemni dosežek. Vi pridobite Zoisovo štipendijo, morate imeti izjemni dosežek plus povprečje, potem pa ne, to je lepo, ko imate slabo povprečje, imate recimo 7,3 povprečje, ampak imate pa izjemni dosežek. In s tem izjemnim dosežkom lahko še niste bili to prijemali.